Posneli bomo, kako so zapored navezani galvanski čveni in kakšno je pravilo za napetost, kadar so vezani. Torej, zdaj izpolnjujete vaje U1, U2, U3. Številka vaje je, Matevž, koliko? 37 in 38. Samo galvanski čen mi drži, da posnamem, koliko je to voltov. Počitajmo, tale je na 1,6. Naslednji je prav tako na 1,6 volta. In tretji je na 1,4. Da bomo posteli prvega pa drugega. Skupaj. Kaj drži skupaj, tišči. Njuna napetost je skupna 3,2. Če damo prvega pa tretjega, bomo dobili napetost 3 volte. Če damo skupaj drugega pa tretjega, prav tako dobimo 3 volte. Če pa damo skupaj prvega pa drugega pa tretjega, bomo dobili koliko? 4,5. Nadaljujem z sporedno vezanimi še samo. Tukaj boste pisali, da je U1 1,6, pa U2 1,6, ker bom uporabil te dve baterije, ki sta imeli 1,6 volta napetosti in bom jo samo še sporedno vezal. Sam primi, da ga lahko sporedno vežem. Potem očital, koliko je njuna napetost. To ste sporedno vezani, ker bom vezal negativno in pol. In smo dobili 1,... Ne vidiš? 1,5. 1,6. 1,6 volta je. Torej, pri sporednik pa se napetost ne sešteva. Torej, enako kot ko smo se učili prejšnjič, pri zaporedni vezani galvanski čelnik se napetost sešteva, pri sporednih je pa na vseh enaka. Oziroma tudi skupna je enaka posameznim, če so enake. Hvala lepa.